V Vrhovljah smo se zbrali, da praznujemo zimski solsticij. Praznovanje je enako pomembno kot delo, delovanje in ustvarjanje. Da dosežemo učinek praznovanja, tako kot smo si zastavili, so ključni pogoji: biti prazni zunanjih aktivnosti in usmerjeni navznoter z notranjo pozornostjo, slaviti svetost življenja in dati v ospredje odnos do duše sobivanja in soustvarjanja. Dovoliti si, da nas dotakne čudežnost dogodka v stiku z duhovnim počelom prostora. Lokacija Vrhovlje je geomantično del širšega dihalnega sistema regije in nam pomaga biti del dihalnega toka življenja, biti odprti do dihanja življenja. Ima značilnosti pri podpori, ko obiščemo to lokacijo, začutiti se v širšem hologramu življenja in okolja, občutiti presežnost in prerast omejitve in pridobiti voljo biti del blagoslova in ga tudi deliti naprej. Na prehodu v nov ciklus je dobro, da obiščemo posebne kraje, kot je tudi Vrhovlje v Goriških brdih. Take točke, ki so jih naši predniki prepoznali kot posebne kraje in so bila to v starih časih obredna mesta, na katere krščanstvo potem zgradilo tudi cerkvice, kot je tudi cerkev svetega Andreja na Vrhovlju. Ta grič je zelo poseben in ta mala cerkvica, poslikana v celem prezbiterju in slavoloku z podobami iz konca 15. stoletja, je v bistvu nas nagovarja že s samim pristopom, ko je ta notranjost tako v celoti pobarvana, poslikana in nam kaže to resničnost, kako so jo včasih živeli, da človekovo delo, ne, risanje v tem primeru, oživlja prostor. Podobam se lahko posvetimo tako, da jih občutimo, da skušamo prepoznati, kaj nam sporočajo, in s tem v bistvu dobimo navdih, kako nas prostor nagovarja. Si vemo, da so ustvarjalci zelo pogosto sledili duhu kraja, so bili usklajeni s pokrajino. In se je skozi njihovo delo izrazil tudi značaj pokrajine oziroma njeni arhetipi. V novem letu vam želimo veliko takih navdihov, ki bodo izvirali iz vaših globin in v tesni povezanosti s pokrajino in z naravo. Naj vam bo dobro, lepo in mirno. V posvetitvi tega praznovanja je naša izvorna naravnanost, ne glede na razmere, take kot so, slaviti svetost življenja in svetost prostora, ki ga obiščemo. Ob tej priliki vam voščimo srečno v novem letu 2022, da bo odnos do sprememb na novo ozemljen na naši skupni poti preobrazbe. Danes smo se zbrali pri cerkvici svetega Andreja v vasi Vrhovlje pri Kožbani v Goriških brdih. Na tej lokaciji se nam je zdel idealen prostor za današnje druženje, ker je lokacijsko že zaradi razgledov, zaradi zgodovine te cerkve in zaradi naših prednikov, ki so tukaj imeli njihova zborovanja, obrede in tako naprej, smo želeli danes počastiti ta zimski solsticij v organizaciji Robja Lavina, ki nam je predstavil možnost in načine, kako se lahko povežemo spet s tem krajem in z našo zgodovino, z našimi občutki in s samim sabo. Tako da je ena velika stvar je bila danes nam dana, da smo lahko tukaj podoživeli te stare običaje oziroma energije in jih lahko nesemo zdaj z veseljem domov in jih širimo doma. Ta
tle se ta klima toplih vetrov in malce hladnih iz severa meša in ustvarja to idealno lokacijo za vinogradništvo, sadjarstvo in v zadnjih letih, kot lahko vidite, šele okrog tudi polkarstvo je značilno v Grdih in to zelo na visokem nivoju lokarstva. Damo na področje srca, glavni usmerjamo proti skupini. Prosimo svetost prostora, bitja prostora in vse, kar vodi ta proces, da v sredini našega kroga, na tem izvornem geomatičnem centru, vdiha, ustvarimo oltar slavljenja in posvetitve v zahvali štirim elementom življenja. Najprej se posvetimo elementu zraka, vdihujemo iz širšega prostora element zrak in z izdihi koncentriramo v sredini našega kroga. Z vsakim izdihom usmerimo roke v sredino kroga in to naredimo 7-krat. Vdih elementa zraka življenja iz celega planetarnega prostora z izdihom koncentriramo v sredini našega kroga, ki je oltar slavljenja naše posvetitve. In si predstavljamo, kako se koncentrira element zrak v krogi v sredini naše skupine in opazujemo, kaj se odvija.
vsak sedem krat. Ko izvajamo to osredinjanje elementa ognja, enako slavimo življenje v elementu ognja hvaležno in ga zbiramo v sredini naše skupine. Dih iz sonca in izdih v sredino kroga, kjer je oltar. Prejeti to danost tega dogodka, da lahko koncentriramo zavest in energijo elementov, ki je v nami. Sprejeti. Čim bolj koncentrirati. Ko izvedemo sedem gibov, spet enako roke na področju srca z odprtimi dlanmi in v miru, v tišini, doživimo, občutimo, da nastajanje ognja prežema, dotika se krogla elementa ognja dlani rok. Hvaležno doživljamo element ognja in gledamo, kaj je znotraj kot podoba današnje posvetitve. V miru. Vode enako, vdihujemo element vode iz oceana v rek in jezer in z izdihom enako pošiljamo element vode v sredino našega kroga sedemkrat. Z hvaležnostjo. Ko zaključimo enako, vzdržujemo kroglo sfere elementa vode, sredina kroga. Danes znotraj prežema se nas dotika, doživimo dogodilo. Ko se zlijemo s to vibracijo in svojim občutkom, čisto nič drugega ne počnemo. Dovolimo,
3, 4, 5, 6, 7. Zmeri gremo noter prvo zvelo, dvakrat noter, 1, 2, roki zgod, nazaj, desno nazaj, 1, 2, 7 krat v desno, ne špone, tako mi je ritualno, to je obrež. Dva koraka nazaj, desno prvo, roke nazaj. Ok, pošlo. Anjel, ti šteješ. Zavzeli tudi to, da so častili ponovno rojstvo Boga Sonca in tako vso energijo, ki jo prinaša za nov cikl življenja in sicer kreativnost in predvsem res novo življenjsko energijo. To je tudi element Sonca in Boga Sonca, ki nosi svoje.